V Sloveniji 31. oktobra praznujemo državni praznik Dan reformacije. Slovencem je reformacija prinesla prvo knjigo, s tem pa tudi knjižni jezik. V počastitev tega praznika je v Šiškovem domu v Kočevju potekal koncert Rewrite Life o upanju in preobrazbi. Kalifornijski glasbeniki in pevci skupine Gift of the Heart so na svoji turneji nastopili v kar 6 slovenskih krajih. Koncert sega v čas swing glasbe do popa, folka, roka in gospel glasbe. Reformacija je kot versko, kulturno in politično gibanje, ki je privedlo do preureditve rimokatoliške cerkve. Osrednja osebnost slovenskega protestantizma je postal Primož Trubar, ki je leta 1550 napisal katekizem, to je prvo slovensko knjigo v slovenskem jeziku, ki je dodal še abecednik. Kaj nam v današnjem času sporoča reformacija, nam bo pojasnil kočevski župan dr. Vladimir Prebilič. Reformacija nam sporoča, da je potrebno določene stvari spremeniti in jaz mislim, da mnogo tega počnemo v našem lokalnem okolju, je pa res, da je mnogo tega še potrebno postoriti v prihodnje. Jaz bi si želel, da bi reformirali način razmišljanja, ki ga imamo v našem kraju, da bi prenehali z nagajanjem in začeli sodelovati, da bi reformirali razmišljanje mladih in jih nekako prepričali v to, da se splača sodelovati in pa da bi reformirali dejansko stanje duha, ki mislim, da je premalo pozitivno in potrebno večjega upanja pravzaprav v svetlejšo prihodnost. Je pa seveda res, da v lokalnem okolju, v katerem smo, včasih se zdi, da tega upanja ni, jaz trdim, da je, samo majčken več truda bo potrebno vložiti, da ga tudi najdemo. Upanje obstaja, vendar moramo ponovno pričeti z reformacijo v nas, je povedal pastor Toni Mrvič. Kakšen je pomen reformacije za današnji čas? Predvsem to, da danes nujno potrebujemo ponovno reformacijo. Srednji vek je pač hrepenel in je želel reformacijo in družbene spremembe. Ravno tako danes smo na nekem stičišču, križišču, kakorkoli bi to poimenovali, vendar potrebujemo reformacijo. Potrebujemo reformacijo v institucijah, v politiki, v gospodarstvu in seveda tudi v krščanstvu. In ravno to je sporočilo reformacije. Lahko postanemo boljši, lahko postanemo pošteni ljudje in lahko dvignemo našo družbo. In pravzaprav reformacija je sporočilo upanja, da lahko postane drugačno. Zato vabimo se, da začnemo z reformacijo v nas, da začnemo živeti reformatorska načela, ki pravijo, da je vsak človek sam odgovoren pred Bogom in pred sabo, pred svojo družino, kakor tudi pred celotno družbo. Zato začnimo spreminjati našo družbo pri sebi. Čestitam ob dnevu reformacije. Zgodovina se žal v marsičem ponavlja, zato zberimo moč in pogum in ponovno pričnimo z reformacijo, ki jo širimo navzven in tako poskrbimo za boljšo prihodnost.